Drage Mariborčanke, dragi Mariborčani, tokrat imam negativno novico, da sem pozitiven na COVID. Kljub vsem ukrepom se je zgodila najverjetneje na kosilu v ožjem družinskem krogu, tako da vas pozivam, da dejansko res zmanjšate tudi najožje družinske stike. Virus se širi z neverjetno hitrostjo. Počutim se, kot vidite, dobro, sem že doma. Sprejeli bomo vse potrebne ukrepe, kar se tiče samoizolacije, vsemi, s katerim sem bil v stiku, karantene, testov. Mestna občina bo seveda funkcionirala naprej, sam bom nadaljavo v stiku z vsemi. Tako da gremo novemu zdravju in izzivam naproti. Ostanite zdravi.